V Lidlu Slovenija morebitne presežke živil z daljšim rokom trajanja, ki so označeni z uporabno najmanj do in ne potrebujejo hladilne verige, redno doniramo. V Lidlu Slovenija že od leta 2017 v okviru projekta Hrana ni za tja en dan sodelujemo z Zvezo Lions klubov Slovenije. Njim na dnevni ravni iz nekaterih naših trgovin doniramo hrano tik pred iztekom roka trajanja, oni pa potem delujejo z različnimi humanitarnimi organizacijami in to hrano razdelijo pomoči potrebnim. Ideja projekta donirane hrane se je rodila leta 2012. Februarja 2013 smo začeli odvažati, prevzemati hrano v prvi trgovini. Iz leta v leto se je projekt širil in zadnje tri leta se je pridružil tudi Lidl. V ta projekt in sodelovanje z nekaterimi drugimi humanitarnimi organizacijami je trenutno vključenih več kot 25 Lidlovih trgovin. Letno doniramo okrog 200 ton izdelkov. Morda se sprašujete, zakaj projekt trenutno poteka v samo 25 Lidlovih trgovinah. Problem je ta, da je projekt v celoti na plečih prostovoljcev, tako da bi si tako mi kot partnerske organizacije želeli, da bi projekt lahko širili nekoliko hitreje. Vendar pa zaradi logističnih izzivov, ki jih imajo prostovoljci in humanitarne organizacije, to žal gre nekoliko počasneje. Zelo sem vesela, da smo se pridružili projektu Donirana hrana. S tem lahko pomagamo pomoči potrebnim in izvajamo poslanstvo našega podjetja, ustvarimo boljši svet. Upravičenci za to hrano so osebe, ki so na seznamu, ki ga praviloma naredi Center za socialno delo ali naši zvesti partneri, kot so Območna združenja Rdečega križa, Karitas in podobna društva in javni zavodi. Ocenjujemo, da to hrano prejema 4000 različnih oseb po vsej Sloveniji. V okviru projekta oddajamo v donacijo izdelke, kot so recimo kruh in pekovski izdelki, sadje in zelenjavo, mleko in mlečni izdelki, pa tudi izdelke z daljšim rokom trajanja, kot so riž, testenine, moka in tako naprej. Lion Slovenija skupaj z Lidlom Slovenija prispeva pomemben del k uresničevanju strategije zmanjšamo zavržke hrane v gospodinjstvo in sicer nasploh. Zato vas pozivam, da odgovorno ravnate s hrano, da jo vzamete, kupite, skuhate toliko, kot jo rabite in podelite, podarite toliko, kot jo lahko.